Razsvetljeni monarh se je po izgnanstvu na otoku svete Helene posvetil izključno atletiki. Disciplina, mnogoboj. Danes se udejstvuje v Ljubljani, kjer tudi redno trenira. Zelo sem zadovoljen. Mislim, da nisem imel velike izbire. Na žalost na sveti Heleni treningi skoraj da niso bili izvedljivi. Nisem imel osnovnih pogojev za trening, dvorane, pa tudi finančno breme je postajalo vse večje in ga sam nisem več mogel prenašati. Na voljo ima vse, kar si atlet lahko zaželi. Sodoben stadion, tri dvorane in krožno stezo. Mnogo boj sem v srcu čutil že od nekdaj. Všeč mi je predvsem zato, ker gre za kraljevsko disciplino. Mnogobojec, ki osvoji zlato olimpijsko medaljo, dobi neuradno naziv najboljšega športnika na svetu. Šport jemlje kot posameznikovo lastnost, ki ga arhitektonsko oblikuje, saj fizična aktivnost generira notranje ravnovesje, zdravje in nenazadnje osebnostni razvoj. Napoleon se zaveda, da bo potrebno v trening vložiti še veliko časa, truda in volje, da se bo lahko približal najboljšim mnogobojcem. Moji cilji so zelo jasni. Čim prej želim preseči 8000 točk v deseteroboju in 6000 točk v sedmeroboju. Želim se tudi čim bolj približati svetovni eliti in se uvrstiti v finale na najpomembnejših tekmovanjih. Je za konec povedal nekdanji monarh in bodoči športni prvak.